Znanost je največji dosežek človeštva. Zgodovina znanosti je zgodovina človeštva. Že od samega začetka sta tesno povezana in drug za drugega nepogrešljiva. Z znanostjo smo spoznali, kako deluje celotno vesolje in razvili modele, ki nam pomagajo razumeti astronomijo, biologijo, kemijo, medicino, fiziko, naravne pojave. In ker želimo procese, stvari, funkcije, spoznanje še izboljšati, iščemo vedno nove rešitve. Na Fakulteti za informacijske študije spodbujamo ideje, iščemo nove rešitve, študentje ne le pridobivajo znanje, ampak ga tudi ustvarjajo. Saj nismo le fakulteta, pač pa tudi raziskovalno središče. Pri tem sodelujemo s gospodarstvom in ostalimi strateškimi partnerji, s katerimi razvijamo sodobne, aplikativne in razvojno naravnane projekte. Junija 2008 je bila uradno ustanovljena in v teh petih letih se je iz začetne ekipe približno petih ljudi in približno 60 študentov razvila v ekipo, v kolektiv 25 redno zaposlenih in približno 40 honorarnih sodelavcev ter 250 študentov. To študij je sicer zahteven, med tistimi, ki pa diplomirajo, so pa praviloma vsi zaposljivi. Mnogi pa tudi dobivajo nagrade za svoje dosežke, se pravi dobivajo nagrade na tem tekmovanju Imagine Cup, ki ga organizira Microsoft na svetovnem nivoju in tega računa, da bo še več v naslednjih letih. Svoje zaposlene spodbujamo, da se ukvarjajo z relevantnimi znanstvenimi problemi, da pri teh problemih pripravljajo lastne raziskovalne programe. Od tega pa najbolj izstopa ravno to, ta projekt Kreativno jedro simulacije. No in v ta projekt smo vložili nekako vse najboljše, kar imamo. Ne? In smo nekako povedali, kaj kdo od posameznikov najbolje počne in to smo nadgradili v neko smiselno celoto, imenovano simulacije. S projektom želimo spodbuditi razvoj znanstvenih raziskav ter s pomočjo enega najzmogljivejših superračunalnikov na Dolenjskem optimizirati procese v gospodarski sferi. Projekt Kreativno jedro simulacije smo pridobili na Fakulteti za informacijske študije in je nekako sestavljen iz štirih podprojektov oziroma štirih projektov. Namen samega projekta Kreativnega jedra je, da povezuje interdisciplinarna področja tako na eni strani z družboslovnega zornega kota oziroma z družboslovnih ved kot z naravoslovnih ved. Želimo v naslednjih dveh letih in pol nekako most med temi dvemi področji s kreativnim jedrom povezati in tudi v ta namen smo projekt prijavili in v ta namen bomo potem tudi poskusili izkoristiti super računalnik, ki ga bomo pridobili nekje v začetku leta 2014. Super računalnik ni tipičen računalnik, kot ga poznamo uporabniki. Gre v bistvu za nek skupek strojne opreme brez miške, brez monitorja, ki je shranjen v data oziroma podatkovnem centru. Zdaj, namen nakupa superračunalnika je v tem, da nam bo omogočal izračun oziroma izvedbo simulacij, za katere bi sicer na naših osebnih računalnikih potrebovali leta, mogoče celo desetletja, potem, ko bo superračunalnik izračunal v enem dnevu, mogoče v eni noči. Kreativno jedro, simulacije, sestavljajo štirje med seboj povezani raziskovalni projekti. Simulacija tehnoloških mrež, po vzoru biomrež, kategorizacija in simulacija dokumentnih tokov, simulacija poslovnih procesov, simulacija v logistiki, proizvodnih sistemih in sistemih strežbe. Ta projekt ima glavni cilj, da bi v bistvu proučeval biološke sisteme, kot so navedeni, ne? In da bi nekako probal najti, kjere so točno lastnosti tih sistemov, ki jim dajo glih take pač možnosti. Ne? Če pogledate eno steblo, ne boste videli, da omrežje transporta hranljivih snovi pač skozi stablo je recimo nekaj, ker je veliko bolje optimizirano kot omrežje transporta v Sloveniji, na primer železniško. Ne? Zdaj, če bi mi uspeli najti, kaj je to v strukturi drevesa, da mu daje tako možnost, bi mogoče lahko svetovali, na primer, cestogradnji ali pa železnicama Slovenije, ne, da bi mogoče podobne lastnosti implementiralo svoj sistem, ki bi posledično pospešilo funkcionalnost celega sistema. Ne. Pri tem projektu se ukvarjamo z dvema problemoma, ki sta prisotna v mnogih poslovnih organizacijah. Prvi problem je, kako podatke, ki so pogosto samo na papirju, elektronsko zajet, očistiti in čim bolj učinkovito povezati
z obstoječim informacijskim sistemom. Drug problem pa je, kako podatki, ki se nahajajo na spletu v elektronski obliki, čim bolj učinkovito prepoznavati in izluščiti novo znanje iz njih. In cilj tega projekta, tega prvega dela, je samostojno delujoča aplikacija, in ta aplikacija bo v prvi fazi znala v zelo visoko natančnosti prepoznavati poslovne dokumente in potem iz njih pobrala vse tiste podatke, ki so potrebni za obravnavo tega dokumenta, se pravi za plačilo računa ali za ustrezno realizacijo pogodbe. Medtem ko pri drugem delu projekta se pa ukvarjamo s tem, kako zajemati spletna besedila in iz njih izluščiti mnenja, stališča, tako imenovana analiza sentimenta spletnih besedil. Poslovni procesi so proučevani znanstvenega zornega kota že kar nekaj desetletij, hkrati je pa še danes ogromno projektov prenove poslovnih procesov, pa simulacij poslovnih procesov, ki so neuspešni. Ne govorimo tukaj o 20-30%, govorimo o 60-70, mogoče celo 80% neuspešnih projektov. In namen tega projekta simulacije poslovnih procesov je, da nekako probamo identificirati, zakaj do te neuspešnosti pride, in pa potem, da uspemo nekako predstaviti nek standard ali pa usmeritve, ki bi omogočile, da se ta procent neuspešnosti zmanjša. Projekt je usmerjen predvsem v potrebe regionalnega gospodarstva. Kakor veste, je gospodarstvo jugovzhodne Slovenije, spravi predvsem okolice Novega mesta, ustvarja v bistvu 40% dodane vrednosti v Sloveniji. Zdaj pa želimo tukaj v Novem mestu postaviti nov center za modeliranje in simulacijo v sistemih logistike, spravi pač promet, cestni, letalski, železniški, v storitvenih sistemih, tukaj gre pač za turizem in zdravstvo predvsem, in v proizvodnji, spravi pač konkretno avtomobilsko industrijo in industrijo, ki je povezana z avtomobilizmom. Razvijamo nove metode za razporejanje kadrovskih verov v logistiki, konkretno pač delavcev na letališču, in razvijamo nove metode za optimizacijo razporejanja delavcev v zdravstvu, konkretno medicinskih sester. Projekt Kreativno jedro simulacije smo oblikovali z namenom postati eden najbolj priznanih centrov odličnosti na področju simulacij v regiji jugovzhodne Evrope. Ta projekt je v bistvu se šele dobro začel, pričakujemo pa, da bodo rezultati tega projekta gibalo nadaljnega razvoja. Konkretno tale super računalnik pričakujemo, da bo postal javna raziskovalna infrastruktura, se pravi ponujali ga bomo tudi ostalim raziskovalnim inštitucijam. Glavni rezultat kreativnega jedra bo znanstvena, strokovna in infrastrukturna usposobljenost inštitutov na Fakulteti za informacijske študije za najzahtevnejše naloge z področja simulacij. Kasne imamo pa namen študente preko specifičnih oziroma specialističnih predmetov dejansko pripeljati pred superračunalnik in imeti možnost v okviru posameznih predmetov, da študentje na superračunalniku delajo oziroma izvajajo svoje aktivnosti. Naše kreativno jedro raste in se razvija. Vstopite vanj in spoznajte superračunalnik, najnovejšo tehnologijo, s katero naši raziskovalci in študentje ustvarjajo sodobna orodja za analize podatkov in odkrivanje povezav znotraj omrežij. Postani del Fakultete za informacijske študije. Pridobi najboljše znanje z področja sodobne informatike in si zagotovi dobro službo. Za več informacij poglej na našo spletno stran ali v Facebook. Obišči nas na informativnem dnevu ali pa nas kar pokliči. Se vidimo 1. oktobra na Fišu.